malce smo seveda dopolnili hišni red, saj se vsakodnevno pojavljajo luknje, ki jih seveda najdejo člani in obiskovalci, na kak način, kje doseči tisti svoj prav. Predvsem smo pa morali žal zopet uvesti plačljiv internet in dostop do računalnikov za nečlane, saj člani se prijavljajo z svojo člansko izkaznico in so registrirani, ter se vidi, kaj praktično počnejo, če pride do kakršnih koli zlorab. Medtem ko za nečlane pa smo zopet uvedli plačilo in pa registracijo, saj imamo računalnike predvsem zasedene strani otrok, pojavljale so se težave, ker se je povečala populacija albanske narodnosti. Opažali smo, da zasedajo računalnike, pritoževali so se tudi naši ostali člani, da jih motijo pri delu, da so nesramni, nevljudni, vozijo se z rolerji, dostopajo do spletnih strani, ki niso primerne, kot pornografija na otroškem oddelku ali strani z orožjem. Zato bomo tudi uvedli sedaj dopolnjen, izpopolnjen požarni zid in bomo te spletne strani tudi zablokirali.